Pozdravljeni v sredini Ptujske kroniki. V četrtek 23. novembra smo obeležili dan Rudolfa Maistra. Ob tem državnem prazniku je simbolno dejanje na Ptuju posnela naša televizijska kamera. Na mestnem trgu na Ptuju stoji spomenik Rudolfa Maistra, ki je delo kiparke Metke Zupanič. Pred ta spomenik enemu največjih Slovencev vseh časov so dan pred slovenskim državnim praznikom 23. novembrom člani društva generala Maistra Ptuj na čelu s predsednikom dr. Štefanom Čelanom položili cvetni venec. Ta simbolika seveda v čast generalu Rudolfu Maistru, ki je zagotovo eden od najbolj zaslužnih Slovencev, da danes imamo svojo lastno državo. In na državni praznik Rudolfa Maistra se naše društvo vedno pokloni tukaj ob spomeniku z simboličnim cvetjem. Se pa vsako leto seveda tudi udeležimo državne proslave, ki je letos v SNG v Mariboru in štirje člani našega društva bomo danes udeleženi na tej proslavi in se seveda poklonili v spomin na velikega Slovenca. Slovenski general, poet in osamosvojitelj severne meje Rudolf Maister Vojanov zaradi svojih dejanj sodi med naše velikane 20. stoletja. Za mene osebno je general Maister bil prvenstveno vizionar. Vojak je bil po sili, zato ker je seveda imel izjemen odnos do svojega naroda, do svoje kulture. In če ne bi bil človek tako načitan, ne bi poznal tako dobro zgodovine in ne bi imel takega srčnega odnosa do te države, mu zagotovo to ne bi uspelo, kar me na koncu uspelo seveda kot vojako. In ja še enkrat ponavljam, ne, kot vojak je bil po sili, predvsem je bil izjemen vizionar, izjemen domoljub, kar bi si seveda mlade generacije še kako morale zapomniti in seveda tudi delovati v dobrobit naše države na način tako, kot je deloval on. 25. dan gasilcev območja Gasilske zveze Ptuj so obeležili svečano akademijo. Na njej so pregledali delo zveze od lanskega do letošnjega praznika in podelili so gasilska priznanja. V Dominikanskem samostanu na Ptuju so pripravili slavnostni dogodek in na njem so obeležili svečano akademijo 25. dan gasilcev območne gasilske zveze Ptuj. V slednji deluje okrog 1700 gasilcev iz 14 prostovoljnih gasilskih društev mestne občine Ptuj in občine Hajdina. To je dan, da naredimo v kratkem neko imeturo našega dela in se zahvalimo vsem članom z priznanje. Na dogodku so gasilce in ostale povabljene goste iz Slovenije in Hrvaške nagovorili županja mestne občine Ptuj Nuška Gajšek, predsednik območne gasilske zveze Ptuj Edvard Pušnik in član poveljstva Gasilske zveze Slovenije ter regijski poveljnik Dušan Vižintin. Leto se predvsem na vseh teh govorih izpostavljamo te velike intervencije, ki so nas doletele tako lani kot letos in seveda dajemo podarek temu predvsem v smislu tega, da smo močni kot združena, povezana organizacija, se pravi, ne, ki bi delovala posamično, ampak dejansko v primeru takih velikih intervencij kot združena. Povzetek vsega tega so seveda, bom rekel, analize, ki so bile narejene. Drugače pa normalno, da govorimo tudi o tem, da smo v novem mandatnem obdobju, da smo si zadali nove smernice za gasilsko organizacijo za naslednjih 5 let in seveda tudi o tem teče beseda v raznoraznih takšnih slovesnostih, kot je danes. Svečana akademija je bila priložnost za izraz spoštovanja in iskrenih zahval vsem tistim, ki so že dolgo predani gasilski organizaciji. So eni za hrabrost, eni za požrtvovanje, eni pa za dolgoletno delo v gasilstvo. Podelili so 12 priznanj in odlikovanj Gasilske zveze Slovenije. Priznanja so tista stvar, za katero se lahko vsakemu posamezniku posebej za njegov trud, za njegovo delo, za njegovo požrtvovalnost v tej naši gasilski organizaciji zahvalimo. Zavedamo se seveda, da je vsak posameznik člen pomemben, da je vsak posameznik delec, ki tvori gasilsko društvo, ki tvori tako operativne enote, kot tudi tiste, ki na organizacijskem področju delajo in pomagajo gasilstvu. In seveda je to priložnost, da se jim na tak način zahvalimo, kajti beseda hvala in pa izkaz nekega spoštovanja do njihovega dela je velikega pomena in zato je to pravilno in prav, da jih zato tudi nagradimo z takšnimi odlikovanji. Posebno pozornost so si na 25. dnevu gasilcev območne gasilske zveze Ptuj zaslužila Jane Žumer iz prostovoljnega gasilskega društva Hajdoše in Anton Hameršak iz prostovoljnega gasilskega društva Kisar, saj sta prejela odlikovanje za posebne zasluge.
V zadnjih dveh mesecih se je v Sloveniji odprlo 222 digi info točk. Naša televizijska ekipa je obiskala ptujsko točko, ki se nahaja na sedežu območne obrtno-podjetniške zbornice Ptuj. Obrtno-podjetniška zbornica Slovenije kot vodilni partner skupaj z mrežo območno obrtno-podjetniških zbornic sodeluje v projektu Digi Info Točk, ki ga financira Ministrstvo za digitalno preobrazbo. Gre za točke, na katerih svetovalci vsakodnevno nudijo svetovanje in pomoč pri uporabi digitalnih javnih storitev vsem prebivalcem in prebivalkam Slovenije. Odziv je, bom rekel, relativno dober. Zavedamo se, da te mlajše generacije obvladajo te digitalne storitve bolje in zato je prvenstveno to svetovanje namenjeno starejši populaciji, da jih podučimo, kako se dejansko pripraviti za to digitalno poslovanje za državo. Kajti zavedati se je treba, da za vsak postopek, za vsako vlogo, za vsak dokument, ki se odda na tak način, se je treba seveda ustrezno predstaviti temu portalu ali pa tej mobilni aplikaciji, da ve, da smo to res mi in obstaja več načinov ali preko kvalificiranega digitalnega potrdila ali preko elektronske osebne izkazice ali preko SIPASA oziroma SMS pasa, da dejansko to starejšo populacijo podučimo o tem, kako se sploh identificira. Svetovalci na Digi Info točkah bodo vsakemu posamezniku na razumljiv način nudili svetovanje in uporabniško podporo. Tu gre za svetovanje, kako uporabljati dejansko spletne portale, mobilne aplikacije, kjer se lahko oddajo razne vloge, razni dokumenti. Čisto življenjsko to pomeni, ne vem, aplikacija ZVEM, kjer lahko vsi občani, občanke vidijo svoje zdravstvene kartoteke, svoje napotnice, svoje recepte, ki jih imajo, potem elektronska vinjeta, postopek nakupa vinjete, potem pa celi kup storitev še od e-uprave, kjer se dejansko spremljajo vsi življenjski dogodki od rojstva pa dobesedno do smrti, kjer se lahko oddajo razne vloge za štipendije, potem so tu e-davki, spot, skratka celoten nabor vseh elektronskih digitalnih storitev, ki jih je možno upravljati. Nova storitev je na voljo v vseh 16 občinah, ki jih pokriva območna obrtno-podjetniška zbornica Ptuj. Pri nas na naši območni obrtno-podjetniški zbornici Ptuj lahko občani, občanke se oglasijo kadarkoli v času delovnih ur, to pomeni vsak delovni dan od 7 do 3, drugače imamo neki delovni urnik. Po posameznih drugih digi točkah je tudi urnik objavljen, tako da je najboljše se malo pozanimati na spletni strani digitotske.si, si pogledati ta urnik ali pa tudi poklicati k nam na obrtno zbornico Ptuj, da jim damo informacijo, kje točno v njihovi občini je ta točka in kdaj ima delovni urnik. Pretekli teden se je tudi knjižnica Ivana Potrča Ptuj pridružila vseslovenskemu projektu Teden splošnih knjižnic. Ko je govora o ptujski knjižnici, veliko krat dodamo pridevnik, da gre za najlepšo knjižnico v državi, kar nam priznavajo tudi drugi. Ni samo lepa, v njej deluje več različnih oddelkov, osnovna dejavnost pa seveda ostaja izposoja literature. V preteklem tednu je ob tednu knjižnic potekal tudi brezplačen opis novih članov, vse v zavesti dvigovanja bralne kulture in bralnih navad. Bralna kultura na Ptuju je nekje primerljiva z ostalimi deli Slovenije. Smo zelo veseli, da imamo precej visok delež članstva. Seveda pa na različne načine spodbujamo vključenost v knjižnico, branje, tako tudi letos v tednu splošnih knjižnic omogočamo brezplačen upis vsem novim članom. Se pa tudi bibliotekarska stroka ukvarja predvsem z vprašanjem, kako k branju privabiti predvsem mlajše bralce. Ja, zelo dobro vprašanje. To je bila tudi agenda letošnje predstavitve Slovenije na mednarodnem sejmu v Frankfurtu. To je posebni izziv, kako mlade pritegniti k branju. Namreč opažamo manjšo koncentracijo pri branju daljših besedil in na tak način je potrebno potem z mladimi pristopati tudi drugače. In z različnimi akcijami poskušamo tudi mlade pritegniti v knjižnico, k branju, tudi k poslušanju kratkih zgodb in podobnega.
V mladinskem oddelku pripravljamo precej dejavnosti, bodi si, da pridejo otroci organizirano v okviru šole ali vrtca, ali pa individualno z starši, z starimi starši in podobno. Dejavnosti so dopoldne, popoldne. Veliko tega pa izvajamo tudi na bibliobusu, na terenu, na postajališčih, ki večinoma stojimo tudi v vaških središčih in tam potem tudi imamo pravlične urice za šolske in vrteške skupine. Letošnji teden splošnih knjižnic so na Ptuju obeležili s pogovorno-literarnim večerom s Sonjo Votolen, ki ga je moderirala Liljana Klemenčič. Sonja Votolen je slavistka in anglistka, vrsto let je delala kot učiteljica angleščine. Piše priročnike za učenje tujih jezikov, strokovne pedagoške članke, recenzije in literarne kolumne, uveljavila se že kot pesnica, pisateljica in dramatičarka. Letos pa je izšla že njena 13. samostojna knjiga, dogodnica za otroke in odrasle z naslovom Paradajz. Čez vikend je v kulturni dvorani gimnazije Ptuj potekalo regijsko zborovsko tekmovanje za Štajersko in Prekmurje. Regijsko tekmovanje odraslih pevskih zasedb 2023 je skozi mesec november bilo izpeljano v vseh slovenskih regijah. Skupno je nastopilo kar 61 zasedb, nekaj od teh tudi na Ptuju. Javni sklad za kulturne dejavnosti je organiziran vsake dve leti po vsej Sloveniji in tudi letos so med 12. in 26. novembrom potekala ta regijska tekmovanja poleg Ptuja še v Škofja Loki, Kočevju, Velenju, Brežicah in v Postojni. Vsi prijavljeni zbori, ki so na ta način tudi izkazali višji kakovostni nivo, so morali prijaviti eno izvirno pesem slovenskega skladatelja, napisano od leta 1989 naprej, slovensko ljudsko skladbo v priredbi ali izvirni obliki in eno ali dve skladbi po lastni izbiri. Program je moral biti dolg med 9 in 14 minut čistega petja. Na Ptuju smo gostili 9 vokalnih zasedb. Prihajali so iz štajerskega območja in Pomurja in ocenjevala jih je strokovna komisija v sestavi Tadeje Vulc, ki je bila predsednica, Tanice Piričnik in Rahele Durič-Barič, vse tri odlične zborovodkinje in poznavalke zborovske glasbe, ki so potem tudi dodelile točke vsem nastopajočim in tako smo podelili 3 zlata priznanja. Eno srebrno priznanje, ostali zbori pa so potem prejeli bronasta priznanja. Komorni moški zbor Ptuj je na tokratnem tekmovanju dobil bronasto priznanje. Brodarsko društvo Ranca Ptuj letos obeležuje 50 let delovanja. Ob tem jubileju so pripravili predstavitev zbornika. V poročni dvorani mestne hiše na Ptuju so izvedli novinarsko konferenco, na kateri so predstavili zgodovino Brodarskega društva Ranca Ptuj, ki letos praznuje 50. obletnico svojega delovanja in zbornik, ki zajema pregled zgodovine društva. Simbolizira življenje Brodarskega društva Ranca od 1973 do leta 2023. Vsi spektri delovanja društva od motonautike, od skrbništva, plovnosti, od uradne začetka plovbe, ki se je začela na reki Dravi, do športa v jadranju, v veslanju. Bom rekel, vmes tudi je zgodba ljudi dejansko, ki so dali svoj prispevek v društvo in zahvala vsem članom društva od 1973 do 2023 zahvala tem članom, ki so dejansko prispevali, da smo lahko, celo brez njih ne bi mogli napisati zbornika in zato smo ponosni na to, da smo lahko to naredili. Gre za obsežen zbornik, vse leta zajema 240 strani in okrog 400 izbranih fotografij. Res lahko rečem, uspelo nam je in za ta uspeh pa moram reči, da je dal svoj velik delež k temu Darko Skok, naš član upravnega odbora in smo mu vsi člani društva tudi zahvalni, ker nekdo je mogel vztrajati. Dejansko je prebiranje, zbiranje gradiva trajalo skoraj več kot leto dni in vizija moja je bila potem, da gremo v neki časovni trak. Ne. Glavni problem pa je bil ta, da ne bi bila stvar monotona, ne.
torej da ne bi bilo zdaj smo tekmovali in podobne zgodbe, torej da je berljiva zadeva, zanimiva, podkrepljena z slikovnim gradivom in tako člani bojo se ob tem prebiranju lahko spominjali nekih dogodkov, veselih, onih drugih, tretjih zadev, tekmovalnih uspehov. Drugi, ki pa nas spremljajo iz neke distance, ampak nas spremljajo, pa bojo to vzeli v roke in prebrali, pa bo tudi za njih zanimivo, saj opisujemo tudi razvoj zadeve na Ptuju, kaj se je dogajalo z reko Dravo, kaj se je dogajalo z jezerom in tako dalje. Ne. Vrhunsko oblikovana knjiga strani Nejca Enžekoviča sledi kronološkemu dogajanju v društvu. Od leta 1973 do 2023 je kot en časovni trak zabeležena kronika, torej vsi pomembni dogodki, športni rezultati, pomembnejši članov društva v nekem takem orisu, seveda popestren z fotogradivom. Uradna predstavitev zbornika bo to soboto 2. decembra ob 18. uri v slavnostni dvorani na Ptujskem gradu, kjer bodo slavnostno akademijo obeležili 50 let delovanja Brodarskega društva Ranca Ptuj. Pred dnevi v Narodnem domu potekala prireditev ob 20-letnici ustanovitve Društva Optimisti. 20-letnico Društva Optimisti so člani, vabljeni gosti in drugi obiskovalci v Narodnem domu na Ptuju obeležili predvsem s pesmijo. Danes bomo priča 20. obletnici Društva Optimisti Ptuj, pod katerim okriljem spada tudi pevska skupina Stezice. Najprej bo podelitev priznanj, potem pa je pevski del, ki smo povabili 4 skupine, še poleg Sezic bojo tudi 4 skupine zapele. Tudi razstavljajo, to so vse sekcije Društva Optimisti, ki danes slavi in med temi so te sekcije, ki danes razstavljajo, tak da si bojo lahko tudi ogledali razstavo. V Društvu Optimisti sicer deluje več različnih sekcij, ki so dejavne skozi celotno leto. Z veseljem pa se odzovejo tudi najrazličnejšim povabilom od drugod. V soboto pa je na Ptuju potekal tradicionalni Katarinin sejem. Znosno vreme je v mesto privabilo večje število prodajalcev in kupcev. Gre za največjega izmed 3 tradicionalnih sejmov na Ptuju. Ob tem namreč potekata še 2, spomladanski Jurjev in manjši Ožbaltov avgustovski sejem. Tudi letos so prodajalci nudili najrazličnejše blago, ponudba je bila pisana. Za kupce so bile zanimive predvsem stojnice s suhorobnimi izdelki in stojnice z oblačili, manj pa je v zadnjih letih opaziti stojnic z lončarskimi in medičarskimi izdelki oziroma izdelki tradicionalnih obrti, ki žal izginjajo. Na sejmu je svojo ponudbo prodajalo okrog 70 podjetij in 40 posameznikov staro robo. Katarinino, ko goduje sveta Katarina Aleksandrijska, pa velja na Ptuju tudi kot uvod v predpraznično decembrsko dogajanje. Naslednji sejem bo v prihodnjem letu, in sicer aprila na Jurjevo. Zaključili smo tokratno kroniko, do petka, nasvidenje.